To je kaminska peč proizvajalca Rika model Par. Prednost te kaminske peči je, da uporablja dva energenta. Na tej strani noter natresete pelete, date komando prižgi in on avtomatsko prinese pelete v kurišče. V spodnem delu gorijo peleti in ko vi pridete domov, lahko mirno odprete vrata samega kamina in vložite v samo kurišče polena. Kamin bo avtomatsko zaznal visoko temperaturo v kurišču, bo ustavil doziranje peletov, bo počakal, da polena pogorijo in ko bo zaznal, da temperatura v kurišču padla in da ni dosegel prostorske temperature s pomočjo prostorskega senzorja, bo ponovno naprej štartal pelete. To je recimo idealna peč za ljudi, ki imajo svoj gost, pa niso skozi doma. Za čas, kadar vas ni doma, bo to delali pelete, ko pa pridete domov, pa vi štartate naprej z poleni. Prednost tega kamina je tudi v tem, da če slučajno zmanjka električne energije, ga vi še vedno lahko ročno kurite. Sama kaminska peč ima potem tudi regulacijo primarnega zraka pod rešetko, sekundarnega zraka mimo steklene. Steklene zasaji velik predal za pepel, ki ga vi lahko ven odnesete, ki je zadeva polna. Pepel sam stresa v spodnji predal. Cela zadeva gori na rešetki, pomeni, da sam pepel dol strese. Razen kar je pepela levo pa desno, ga lahko pogrebete v samo kurišče. Kamin ima velika lita železna vrata z dvojnim steklom. Imate notranje steklo proti kurišču in zunanje steklo proti prostoru. Tukaj imamo veliko skladišče za pelete. Noter gre 47 litrov peletov oziroma 30 kg. Sama kaminska peč ima 1,13 m višine, 79 širine in 51 globine. Ima noter 65 kg prostora za pelete in nazivno moč od 2,5 do 8 kW.